si vegetarijanec, da meter pa pol kože na hrbet, tol veš kak je vegi je. Lep zabaven dan, zdaj pičem po Blaža in potem ima cel urnik na filan zabavne stvari, ker pobirava vse novo opremo od Under Armoura, no sami ta avto gremo, lej, ni da ni. Najdu sem moj nov favorite komad. Camel Fat and Elderbrook Cola. Noro. Unka pozna house musko, ve za kaj gre, tiska ne pozna, verjetno ni všeč ta komad. Ampak, men, osebno, epsko. Moram Blažu bolj pokazati komad, zdih mu bo všeč. Daj, kako me pridno Blaž počaka, ob cesti. Kje si? Ej, a ti lahko en hud komad pokažem? Ma ne, spet to. Kjer? Que pasa, amigos? No, to je bila oziroma ni bila manj kontaktna oseba iz Portine, ki bi danes mogli leti še po ene hlače. Zdaj za začetek pa gremo najprej po usnje, ker delava nove zapesnice. Ja, nore bodo F&B Acrobatics usnjene zapesnice. Ne samo nore, še boljše. Nore, ja. Materijale, koliko češ? Pome bomo predolgo. No, evo, na koncu nam je šla tri različne, zelo tako čez belo, tu svetle. Tale vojaško malo... Ta armi zna biti bolena. Armi, pa pač za žene. Veča. To je Valentinova. Ko Filip reče za žene, pol veš, da nekaj narobe. To sem rekel za žene, ne za ženo. A je za vse tvoje žene, okej, okay, okej, okay. To me pa že bolj všič. Jaz nisem še načinil danes. Dobro. Skoraj ne viste, jaz pa ene kosmiče, pa eno kavo, to je pa to. Jaz nisem način od os, jaz sem eno kosmiče, eno kavo. Če se malo izihlo, kleti no. A to je to go, take it, don't break it. Prvi. Dobro, zdaj bo letiva v Trebni, pa pa pa. Under Armour pogodbo lepo podaljšat, novi stvari vzet in... Upajmo, da ima kaj novega. Dobi kozar z vode, pa takoj polije. Oh, lej, tle noter sem še zlil. Ah, sorry. Jaz imel to, pa to, pa to imel, pa to, pa to. So naročila za pol leta naprej oblek. Zdaj pa pičemo nazaj v Ljubljano. Jest, summit auto, trening, zapesnice se delati. Ko mi smo začeli. No, mi dvarja ponovno volivo jest. Filip, kjera juha bo danes? Da vam spolo. Jaz rečem, da bo gobova. Brokolijeva. Ne, cvetačna, pardon, cvetačna. Bo še enkrat povedala, kjer je juha? No, jaz bom eno veliko, tudi temu, da nisem zmagal. Tudi jaz bom. Juhce smo dobila, zgleda noro. Filipa kot vedno, mora najprej še maile napisati, potem pa še jesti. Najedla sva se, bilo je več kot odlično. Next stop.
Summit auto. Summit auto. Kaj pa, ker so vsi na summit auto šokirani, koliko se kilometra naredi. Res, tega pa ne doživimo prav pogosto. Lep dan še naprej, se vidimo slej ko prej. Training done. Zdaj pa bičo naprej škofe loka do peruta, ki ima laser, na kateri bomo delali zapestnice iz usta. Yes! Dežuje, pa še en me zapakiral. Blaž, to si ti kril. Zabavno. Šla sva šta cuno, kupil sem za 50 evrov hrane, ki bo pojedla zdaj. No, da ne hitro sploh povedal, zakaj sploh vse skup gre. Pero je maher. Ne, sem na tem Photoshopu v malem prstu, da ima eno veliko mašino, ki z laserem lahko gravira, reže in dela vse možne stvari, tako da knemo se prišla narediti. Takole coverje za telefone, za pestnice, mogoče pa še kaj, ker bi pač, ker lahko. Vegetarijanec da meter pa pol kože na hrbet, pol veš kak je vegi je. Tako da se kupuje veganske, brezglutenske testenine, ker drugega ne sme. Končno doma, dan je bil dolg in naporen. Da smo spet, kot vedno po celi Sloveniji. Po celi Sloveniji, ampak lej, zrihtala so vse, fan je bilo, par novih stvari se odpira in par lepih stvari, ki so končala. Nič, z Bogom. Čau. Ajde, vidimo. Z Bogom, au. Čau. Kaka povoze, joj. Thank you.